Ej, te gledam, da je toliko ste delač. Da 70% ljudi, ki gledate moje videe, ni naročenih. Ful bi vam bil hvaležen, če se lahko naročite, pa če date lahko še thumbs up, ker to ful algoritmu pomaga, sicer tudi thumbs down pomaga, samo mogoče ne tako mojemu ego tu. Zdaj gremo pa lahko na vlog, zdaj se bom zbudil, pet pogledaj. Dobro jutro. Danes je dan, ko nazaj začnem laufat. Priznam pa, da nisem jih razmišljal, kam naj jo pospravim. Pa upam, da jo nobena v najdu. Tole narediva. Kar me pa najbolj skrbi, je pa ta kamera. Prosim, ne, jo vzet. Pa drži. No in še ena stvar bo danes nova, ko sem na njo čakal pol leta. Obstaja lepša lokacija za laufat, kot pa to. Po moje ne. Ko sem jo skril, da jo dejansko ne najdem več. Prijazni Slovenci, noben ga niso prsti zasrbeli. To pošiljko sem čakal tako, pol leta. To je stvar, ki se jo veselim, hujška kakšen otrok. Ne bom delil unboxinga, ampak bom sam to naredil. To še ni to, čakaj še enkrat. Strah me je tole letet. Zbiral sem tako po moje skoraj en let pogum, ali grem v FPV, ali ne grem v FPV. Zdaj ga imam, ker dobim vso robo, greste pa itak zran letet, ker si ne predstavljam, kolikrat bom tole razbil. In zakaj to kompliciram? Koliko stvari rabiš, da lahko sploh letiš? Pazite to. Sončno svetlobo približen, tako da grem probat srečo. Pripeljal sem se tako na najbolj zapuščeno območje tle zran mene, edine en problem, ali va? In to je avtocesta. Ampak drugače imam pa tako vse frej. Ok, pejmo. Baterijo je treba, da čim bolj na sredino, da je on. Ajde, 3, 4, gremo. Wow. To je čist drugač. Strano od avtoceste. Probam flip narediti. Prosim, ne. Flip! Lele, okrog. Ne. Še da ne teže se zgubi. Čak da pogledam, ker se nekaj trese, da ga nisem kje zjebil. Gleda, da je vse v redu. Naredil sem dva lupa, sicer to zdaj ni tako, da se hvalim, koliko sta bila lepa, ampak meni je bilo bistvo, da sem si ga sploh kupil narediti. Po mojem zdaj vsak dan sam še to delil. Tako, Matica, ja, imaš kaj časa, da ga... Sorry, ne morem. Tako pa ne. Hvala, ker sem počakal. Prva stvar, ki jo moraš narediti, ko priješ nazaj iz letenja, je to, da priklopiš tega hudiča,
in daš baterije, ki si jih letel, filat oziroma dofilat do voltaže, kjer ona pol miruje, ker če ne navaram, da se zakur. Tako da daš samo tukaj, pa daš na storage, cak, 3,8 in daš start. In upaš, da ne celo bajto zakuraš med tem, kaj te ponočni, ampak ne bi bilo bolano, da bi ga tle noter letel. Vse ga bom, sam ne še, ampak ga bom. Pa zdaj to temno. A ja, dron moram uklopati. Preniskosko, upa. Gremo lup. Ne gremo lupa. Rajš ne, nisem šel dol samozavestno noter. Pet nazaj dol. Okej. Okay.